Na mladih svet stoji, bi upravičeno rekli Konjičani, saj imajo kar nekaj nadarjenih in pridnih mladih glasbenikov in športnikov. V sredo 25. aprila 2012 je župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek sprejel mladega nadarjenega športnika, Konjičana Filipa Mlinška, dobitnika nagrade Mateja Baumgartnerja. Filip je letošnjo sezono ocenil za zelo uspešno. Bistveno je namreč izboljšal FIS točke in se tako uvrstil med 90 najboljših slalomistov sveta in na 4. mesto v Sloveniji. Filip je v aprilu prejel tudi 2 odmevni nagradi. Prvo v Bormiju v Italiji. Nagrada, ki jo podeljuje družina Baumgarten v spomin preminulemu športniku Mateju Baumgartnu, se podeljuje vsako leto. Dobitnik le-te pa mora poleg dobrih rezultatov na smučarskih tekmah dosegati tudi dobre študijske rezultate na univerzi. Komisija je tako za letošnje leto za dobitnika mednarodne nagrade določila Filipa Mlinška, ki bo nasledil Slovakinjo Jano Gantnerovo. V preteklosti sta nagrado sicer že prejeli Tina Maze in Finka Tanja Pavtjajnen. Drugo nagrado, svečano listino, študentu Fakultete za strojništvo za izjemne dosežke na športnem in študijskem področju, pa mu je podelil rektor Univerze v Mariboru, profesor dr. Danijel Rebolj. Filip poleg rednega ukvarjanja z vrhunskim športom namreč uspešno zaključuje tudi študij. Sprejema pri županu se je udeležil tudi Ivo Furman, direktor podjetja Kostroj strojgradnja d.o.o., ki Filipa na športni poti podpira kot pomemben sponzor. Za vse uspehe je župan Miran Gorinšek Filipu iskreno čestitev, mu zaželel še mnogo vrhunskih rezultatov in obilo športne in osebne sreče. Hvala lepa za tole sprejem. Me veseli, da se je gospod Furman uspel udeležiti. Mi veliko pomeni, ker danes je težko najti take može, ki so pripravljeni vložiti v določene športe. Gospod Furman že to vrsto let me podpira, tako da hvala lepa. Tu pa sem v bistvu malo povedal glede letošnje sezone, ki se je pravkar iztekla. Vstopam že v novo. Imel sem kratek odmor zdajle po lanski sezoni. Bila je dokaj uspešna. Uspel sem se rangirati med prvi top 90 slalomistov na svetu, kar je spodbuden podatek. V bistvu vsako leto stopnjujem ranking, se približujem najboljšim. Tako da si v naslednjih sezonah želim še večjega napredka. V bistvu glede posameznih tekem v letošnji sezoni sem baziral večinoma na evropskih pokalih in dokaj močnih FIS tekmah, kjer sem krepko izboljšal FIS točke, tako da me same te uvrščajo na ta rang, ki ga zdaj dosegam. Glede prihodnosti pa ni kaj, trdo delo, ki se v bistvu ne, da bo začelo, ampak se nadaljuje iz prejšnjih sezon. Cilji so v bistvu tak, da se morajo prvo oblikovati ekipe, da se bo videlo, kam spadam. Potem pa bazirati predvsem na čim boljšem rankingu v evropskem pokalu, ki je v bistvu naslednja stopnica FIS tekem, in pa preko dobrih rezultatov v evropskem pokalu pridobiti oziroma izboljšati slovensko kvoto in se posledično uvrstiti na svetovni pokal. Filip, mi ti kot eden od sosponzorjev čestitamo za preteklo sezono. Vemo, da si bil tudi, malo so te spremljale poškodbe, ampak kljub vsemu temu si bil zelo uspešen. Zdaj časi za sponzoriranje so v gospodarstvu zelo težki, ampak jaz moram reči, da Kostroj je v preteklosti precej vlagal v šport, v kolektivne športe. V zadnjem času, ko smo spoznali Filipa, tudi
v individualne in Kostroj bo kljub tem težkim časom ostal naprej in ti bo stal ob strani z sredstvi, katere pač bomo lahko namenili. Jaz upam, da bomo lahko namenili kaj več, kot smo v preteklosti, zato ker ti si pač zdaj eden od športnikov, ki ga gledamo mi drugače kot mogoče samo kot športnika. Ti si zelo kot človek, zelo ambiciozen, priden študent, vzoren krajan naš in pa vrhunski športnik. In se mi zdi, da je zelo težko najti veliko takih ljudi, ki so tako popolni, kot si ti, in zato jaz mislim, da moramo, družba mora najti in tudi podjetja moramo biti toliko pripravljena, da vam pomagamo, da se tudi mogoče vaše otroške sanje uresničijo. Mi zdaj veliko ne moramo pomagati, največ je to od vas, ampak mi ti bomo pomagali, tako da tu imaš našo besedo in jaz sem se tudi s svojimi sodelavci pogovarjal in mislim, da tu bomo probali, če bojo vsaj časi taki, kot so pač sedaj. Tako da mi ti želimo tudi v prihodnje, da se ti to uresniči in da postaneš mogoče res član A ekipe. Ja, vete, jaz bom dal vse od sebe, mislim, to ni kaj, jaz se trudim že skozi. Več kot maksimum je včasih težko dati, ne, iztisneš na kakšni tekmi, ampak to je več dejavnikov, ko se ti more tistih par sekundah poklopiti, tako da delam pa morate vedeti, da 100%, drugače je brez veze karkoli, oziroma nima smisla, glede na vse vloženo, ves trud in hvala vam. Čestitke za dosežke v zadnji sezoni, z željami, da se ti cilji, zastavljeni cilji v čim večji meri uresničijo. Kot spomin na današnje srečanje pa je ena taka knjigica, pomenljiv naslov Zelena Slovenija, še bolj pomenljiva je tale fotografija Lovrenčka jezera, tako da boš to Slovenijo vedno nosil v srcu, kjerkoli te bo pot nesla. Enkrat čestitke in resnično, iskreno želim, da ti uspe vse to, kar si zastaviš, ker tako kot imaš jasne poglede, tako naj bo tudi pot gladka. Hvala lepa. Izvoli.